Po lanski zmagi članic Škocjanskega društva kmečkih žena v Podčetrtku je čas priprave letošnjih državnih ženskih kmečkih iger pripadla prav njim. Naša ekipa je dosegla prvo mesto v kar hudi konkurenci 30 ekip. Tako da smo zelo ponosne in zelo pač smo ponosne, da letos je to v Škocjanu, da malo promoviramo tudi sam Škocjan. 11 državnih ženskih kmečkih iger pod okriljem Zveze kmetic Slovenije se je letos udeležilo 26 ekip iz domala vse Slovenije. Te igre so vzrok, razlog, da pridemo skupaj in da se poveselimo, da se družimo, enkrat mečkeno v drugi luči, bolj razvedrivo, da se razvedrimo, skratka, da se pozabavamo. Ponavadi imamo bolj resne teme, ampak ta je pa malo taka šaljiva. To je en zelo lep povezovalni del, recimo med samimi kmeticami. Zelo veliko se teh prijateljskih vezi splete, tudi poslovne vezi in danes mora pač kmetica biti tudi, mora znati lobirati, mora znati prodati, kar pridela in take stvari so dobrodošle, res tudi z tega stališča. Lobiranje pa ni prav nič pomagalo pri zanimivih in šaljivih kmečkih igrah, pri katerih so morale ženske, ki so resnično poskrbele za radoživo vzdušje v Škocjanu, pokazati veliko več znanja in spretnosti. Pri teh igrah želimo, da tiste, ki jih pripravljamo, se razveselimo ob tem, nasmejimo, iščemo hudomušne rešitve, prav tako želimo, da tudi počnejo tekmovalke in tudi gledalci. Končne zmage na kmečkih igrah, ki jih še vedno preveva predvsem duh sodelovanja, pa so se razveselile članice Društva žena in deklet na vasi občin Bled in Gorje.